Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Edina konstanta v življenju so spremembe. In moj današnji gost je v življenju doživel že mnogo sprememb. Danes jih bo podelil z nami. Sicer pa moram reči, da sem bila sama navdušena nad enem postu, ki ga je objavil, takole napisal. 14 let nazaj sem bil drug človek. V depresiji 7 let. Alkoholik, napihnjen. Ležal sem že pijan, da zase nisem vedel pod reklamnim panojem, na kar so me rešilci pobrali. Če bi nadaljeval, bi zagotovo umrl. Uničeval sem se. Na šanku trije piri samo zame, da ne bi slučajno prej zaprli, preden bi se ga lahko do konca ubil. Kadil sem od 14. do 22. leta. Potem pa pazi. Prenehal sem piti alkohol, prenehal sem kaditi cigarete in travo. Prenehal sem jesti meso, mlečne izdelke, jajca, kavo, zeleni čaj in tako naprej. Prenehal sem še z ničem, masturbacijo, nepotrebnim trošenjem energije, blatenjem uma, še kaj bi se dejansko našli. Lepo pozdravljen in dobrodošel, Gregor, živjo, ja, živjo. Zdaj, ponavadi, da človek naredi neko spremembo v življenju, ga more dost boleti. Ja, more, ja. Kaj je tebe tukaj bolel, da si naredil tako veliko spremembo v življenju? Ja, v bistvu to, ko prideš čez do konca, ko sam sem videl, da bom res umrl, če bom še v bistvu tako nadaljeval. Tudi če kolega kakšen mi je tako rekel, ti si pa res se zredil ali pa si debil, tako da rekel to glavo. Ne? In je, take stvari so tudi pomagale, no? Če ti nekdo drug direktno reče, saj za mene, no? Ker res lahko spremem to. Ful je naroden to sprejeti, ampak se pol čist zasuka. Bil si vmes tudi, zdravil si se, a ne, zaradi depresije, zaradi česa? Ja, v bistvu depresija me je spremljala 7 let, tako da bi rekel, taka huda, pač itak se še kasneje srečaš s depresijo. Še eno obdobje sem imel še delač kasneje, ko sem že mislil, ko sem jaz to vse predelal in zdaj sem lahko zbojil, v bistvu depresija ni del več mojega življenja. Ampak sem kasneje še enkrat naletel na njo, ko sem se razšel v svojo bivšo ženo. Mm-hmm. Me je tudi tako potrali. In to res v takih trenutkih priznati to svojo nemoč ob vsemu temu, ko misliš, kaj se že vse naredil, je ful velika, no, stvar. Mm-hmm. Ampak mislim, ne glede na karkoli, sem se zmeram lahko pobral. Pa lih zaradi tega, ker sem toliko v dno prišel, da če bi nadaljeval, sem točno videl, kam bi prišel. Kjer je bil tist breaking point v tem, v smislu, da si rekel, pismo, lej, zdaj pa bolj napoden, pa ne morem iti, zdaj pa lagrem sam še gor. Ja, v bistvu je bilo točno to, kar sem napisal, ne, ker tako dejansko sem bil pod reklamom panoja, mene je bilo tega toliko sram in ko so me rešilci pobrali, jaz tudi zase nisem vedel, šele v zdravstvenem domu sem se zavedal, domov, ko sem prišel, pač vedel sem, da to ne gre nikamor in tudi, da sem v takem stanju sploh okrog hodil, wow. Ja, to je bilo tisto. Jaz ta sram, sem se zelo velikokrat z njem srečal in ta sram je bil v bistvu, če sem se direkt soočil s tem sramom, je bil zdravilen. V bistvu bolj močnejši, kot strah trpet, je v bistvu iti občutek sramu noter. Tam se pa res največja preobrazba zgodi zihar. Ja. S čim si začel, kaj je bilo dejansko prvo? Zaradi tega, ker vseh teh sprememb v smislu nič čikov, nič trave, ja, nič alkohola, nič, ne vem, tudi, ne vem, živil živalskega izvora. Mislim, a je bilo to iz nedelja na ponedeljek? Ne, definitivno ne. Alkohol, to je bilo trajalo nekje 5 let, da sem se jaz tega čistko ven pobral po stopnjah. Nekje sem nehal in v bistvu sem pol vsake 3 mesece sem se ga napil, potem sem se vsake 6 mesecev napil, potem sem se enkrat na let napil in potem je bilo konc.
Ta čist ta zadnji, ta res je bil pa, ko me je bivša žena, so bila posli, sem spet ne vem kakšno štalo za nov let naredil, ko sem se ga napil. In mi je vprašala, zakaj se ga v bistvu, zakaj sploh začnem piti. In tako, z tako interesa je vprašala, da tudi jaz sem kar naenkrat slikal v glavi dobil, ta kozarc, kaj jaz sploh delam, kaj to vase zlivam. In mi je kristalno jasno ta občutek nastal, pred mano bil, da se želim ubiti. In, oziroma utopiti s temo, ne, tako zliti vase in se utopiti. In ko sem to spoznal, sem videl, da v bistvu se sramujem samega sebe, tak, da sem tako, kar moj oče oziroma njegove tiste te najslabše kvalitete, da sem tudi to jaz. Ker sem to videl in na svojem izrazu na obrazu in v svojih vedenjih. In tega sem se sramoval in to sem jaz hotel v bistvu uničiti samega sebe, ker sem se dojemal, kot jaz sem to. Ne. Ampak takrat se pa tist razpot je naredil v bistvu. To je moj oče, ne pa jaz. Na tej tvoji poti transformacije, ki je res velika, huge, a si imel kakšne, ne vem, mentorje, guruje, coache, ali knjigo v roke pa iskreni pogovori sam s sabo? Ne, to v bistvu v mojemu življenju, nobenemu guruju v bistvu ne moram slediti. Znanje že potegnem ven, ostalo pa v bistvu persepsko zgledam noter, neko eno svojo energijo, pa svoje čustva, pa v srce noter, pa skušam priti do resnice, karkoli je. Do te točke pridem, mogoče traja nekaj časa, ampak na eni točki sem pripravljen pogledati, kaj je resnica, jo se odpreti do nje, karkoli to je, ne glede na to, kaj se mi zgodi. Ne. Da ne gremo to, kakšen odgovor si jaz želim, da bi bil, kam jaz hočem iti in kaj hočem, da je na moji poti, ampak ne, kaj je resnica, da je potem ti sprejemam. V kolikem času si potem prišel do tega, da je tam slonel za šankom pa spal pod reklamnim panojem do tega, da ne posegaš po nobenih od teh zadev pa dejansko tudi živil živalskega izvora ne uživaš? Mislim, koliko časa je to? Ja, zelo... Koliko časa je bila ta transformacija? Ker veliko ljudi si recimo, kad zdaj tale trenutek naj ogleda, si ful želi spremembe. Ampak se mi zdi, da smo mogoče včasih tudi jaz, da smo nepotrpežljivi sami sabo. In pol se v bistvu še bolj beat downaš zaradi tega, ker pismo spet si posegel po te zadevi, ki veš, da ti škoduje, pa ki se jo hočeš lozati, pa spet si dejansko padel noter. Ja, ja. Zdaj pač, ne vem, lahko se pogovarjamo o filozofiji, ampak za mene je deloval to, da v bistvu, tudi če nisem 100%, je to še zmeram v redu, da pač tudi če nisem 100%, sem lahko rekel sam sebi, nehal se z alkoholom, ampak sem imel pa še ovire na poti pol. Ko so se mi pojavljali, ne, tako. In je bilo in z alkoholom tako v petih letih in tudi s temu, da sem prehrano spremenil, je bilo en tak res, ko sem začel zelenjavo pa sadje, pa tega ogromen jest, pa nič mesa, pa sem pol spet čez ne, 6 mesecev spet vsegu po eni klobasi, ki mi dešala na polno, ne. In sem spet potem po 6 mesecih spet eno salamo narezal, ne. In pol sem pa enkrat, vidite, ko sem vedel, v trgovino sem šel in spet me je zamatral ta salama, vedel sem, da ni dober, ker sem vsakič luskovcev dobil po temu. Takoj, 3 dni za temu. Ne. In enkrat sem pol gledal noter v svojo energijo, v čustva, sem gledal, kva mene to toliko veže. In kar naenkrat se mi je blisknil, da je to v bistvu en odnos z mojim očetom. En odnos, en občutek z očetom, ki ga sploh nikoli nisem imela, ampak bilo je, kakor mi, da so tam, mi, da skupno na salamo jeva. Mene to v bistvu na njega vezali na vso to salamo in klobase. Ne. To je pač meni toliko bolj dišalo. In ko sem to v zavestu, kar naenkrat pridem v trgovino, nač, pogledam tisto salamo, ko še en impuls je bil, pomislim na to salamo in mi je takoj ta občutek, kako se jaz počutim po temu, kaj jaz to zaužijam. V bistvu mi je začel smrdeti meso, ni mi prijeten okus sploh, vse, kar mi diši, so začimbe na tem gor, ampak te začimbe imam jaz raje na zelenjavi. Okay. In... Veliko ljudi, ki jih poznam, ki so doživeli res velike transformacije v svojem življenju, so doživeli kakšno obsmrtno izkušnjo. Ja, tudi jaz sem, ja. Pri 17 letih me je v eni vasi, v bistvu moj očetovi vasi, ker smo se preselili v Šenčurju, se je hotel zgoditi en pretep med
primskovljani iz Kranja pa šenčurjani in so se hoteli stepst. Jaz sem se tega takrat tudi mečka napil, kelnaril sem tam in sem prišel vmes med te dve skupine in se malo norca delal in sem pač nekako hotel ta razbit malo to. Ko pa so te pa oboje napadli? Ne, v bistvu ne, sploh ne. To je v bistvu ta igranje norca v bistvu je razbil tisto energijo, s katero so prišli, da se jo izživljala, ne? Da bo je dal to iz sebe ven. Ampak nekomu pač ni bilo to rešitev, ne? Je še zmeram hotel nekaj dosežiti in je prišel za mano in me je butnil z drugom odstop znaka, to je ena taka pač una, ta debela štanga, ki se je slišala čez celo vas, pum, ki me je butnil. Srečno se je takrat obrnil tako nazaj, da me je v bistvu na čelo zadel. Drugač bi me je natilnik in če bi me, mislim, da je skoraj zihar, da bi umrl takrat. In to je pol v bistvu odprl v mojih možganih, fizično se je pretrgala ena nevronska vez z neokorteksom in jaz sem vse začel gledati, kakor da prvič gledam, tako res kot otrok, še z večjim zanimanjem kot otrok. In so se mi dogajale paranormalne izkušnje. Zdonos v bistvu, pa skozi čas sem videl, da ni nič tega nadnaravnega, ampak naravno, ki v bistvu takrat še nisem poznal. Bilo je pa res vse hkratno, take res stvari, ki sem jih tudi, ne vem, komorkoli sem jih delil, vsak me čudno gledal, tudi starši, prijatelji. In takrat je, recimo, ko sem to doživel, je bilo najtežje to, ker se nisem mogel z nikomor več povezati. Noben me ni razumel, v očeh sem videl, da me ne vidijo nekako in to me je pa pač pol takrat v depresijo spravil. Zaradi tega sem sploh prstal v 7 let depresije, pa toliko bolj posegel po alkoholu. A si bil kdaj v psihiatrični bolnici? So bil, ja. Oj, ej, ja, ja. Okej. Okay. Tudi spremljevalec dvakrat že. Okej. Okay. Ja, ja, tako da me poznajo tam. Mislim, ta psihiatrična bolnica v Begunjah, mi je prav pač drugač lepa stavba. Tako. Pa veliko takih ljudi tam, ki v življenju vidijo, da v bistvu stvari ne funkcionirajo prav ali pa da je vse nekaj čuden pa to in v bistvu mrzno. Govoriš zdaj o sebi ali o pacijentih? O pacijentih, ja. Okay. Da pač se ti strga ali pa zato, ker pač vidiš, da ni vse normalno, ne? In tudi ne zmoreš čustveno v takem svetu, ki stvari ne grejo skupaj. Tako da ja, mislim, a se ti zdi, da potem, ne vem, je bilo dosti takih ljudi, ki so pač malo bolj senzibilni in so, ne vem, prej spregledali, sprevideli stvari, ki se dogajajo v družbi? Ja, mogoče so nekaj spregledali, pa, ampak ostalo pa pol zelo hitro eno zgodbo napeljamo. Zdaj, tako kot zase v bistvu nisem nobenega, s katerim bi se lahko pogovarjal in da je bilo vse nepresojeno. Pa predalčkano, tako bi tudi te ljudje lahko imeli tega zraven sebe in bi marsikero izkušnjo, ko so je mogoče imeli en delček, v bistvu se v tistem pogovarjali, pa ne bi pol še okrog tega ratalo vse, jaz sem nor, pa se pol zaradi tega še bolj udalil od družbe, pa še bolj nor postal, no, tako. Koliko si bil star, ko si bil na psihiatriji? Takrat sem bil 17, ampak jaz tudi nisem bil dolg časa noter, no, tako. Sreč, mami mi je veliko pomagala. Jaz bom čisto direkt povedal, jaz sem lagal, zato jaz sem lahko vam prišel. Kaj, če bi še kar govoril svoje izkušnje, kaj se mi dejansko dogaja, ne bi nikoli vam prišel. Čisto tako. Ker ni nobenega sprejemanja, nobenega poslušanja. Dokaze za to, kar se meni dogaja, sem pa jaz pač videl na lastne oči. Recimo zvezde, sem videl zvezdja, ki je s prostim očesom sploh ne moreš videti. Barve različne. Zvezda je bila posebej v obliki solze. To jaz sem jaz kristalno jasno videl te barve, vse gor po nebu in delač, ne vem, 5 let kasneje, mislim, da je bilo, sem videl po televiziji sonda Voyager, je šla izven našega osončja, naredila sliko, tam v odprt prostor vesolja in tista zvezdica tam, malo bolj popačena, ampak je bila tam in mene kar ana, prvič po ne vem koliko času v bistvu je bilo tudi en fizičen dokaz, da dejansko to, kar sem jaz doživljal, da ni bilo samo moja domišljija. Jaz kljub temu, da sem vse to videl, pa mrzkere stvari, ne vem, da sem lahko pod vodo dihal krajnkrat, pa nisem spal 6 mesecev, ne? Pa je rekel, to je fizično nemogoče, ne? Ampak pač jaz nisem spal, ne? V šolo sem prišel, nisem tudi bil na nekog časa v šoli, pišemo test z matematiko, vprašam, kaj sploh jemljamo,
pridem noter, ok, grem pisati, ne vem, sem eno napako mogoče naredil, vse stalo, petka, s prve. Ne. Tako je v bistvu vse znanje, ki ga učimo v šolah, v bistvu se mi je zdelo, kot da bi ene dojenčke učili, tako, komaj kaj razumejo. Tako. To je v bistvu kapaciteta človeških možganov pa zavesti, ki sem jo takrat izkusil. In zakaj pa nisi pristal na nekem, ne vem, profesor, Stanford University, whatever, če si v bistvu našel to, ne vem, vstop ali pa to povezavo do tega zunanjega interneta, vse splošnega znanja, kaše, kakorkoli pač milijon imenja za to? Ja, zdaj znanja je veliko tam zunaj, ampak specifično teh izkušenj, ki sem jih pa jaz imel, pa nisem najdel. Tako res še, ne vem, 5 ali 10 let kasneje sem najdel mogoče, pa je nekdo omenil ena plovila, ki sem jih jaz zaznal nad sabo gor, ki so bile brez motorjev, izven te dimenzije in pol je nekdo pisal in v bitih, ki so zelo visoka, ki so kajne sence, ne, to pač, jaz tega nisem na internetu kar tako najdel, pač le slučajno od nekoga nekje priletel, pač, da je pač nekdo tudi to doživel. Ampak to je bilo v nekem obdobju, da si ti videl pa doživljal te zadeve. Pol, se je to, pol tega ni bilo več. Kako? 2 leti takrat, 17, 18, 19 je bilo skos, potem pa pač v presledkih so se mi... Se pravi, govoriš o tem, da si videl neznane leteče predmete, nezemljane, osončja. Ja, ja, mislim, ja, zvezdja vse, s prostim očesom, ne. In na psihiatriji si pristal, kjer si se mogel zalažiti. In sem fajn razlagal te storije, ne. Okay. In, ja, itak, ne. In pa, on, takole, sam piše noter v zvezdek, ne. In ta najmočnejši pomerjeval, evo ti, pa so pač v miru, ti mu preveč dogaja. Se pravi, potem si lagal dejansko, ne, ne, jaz noč ne vidim, ja, ja, se vem, to je bilo čuden. Ja, ja, točno to, da sem pač, že vem, da to si jaz domišljam, to je pač, to je samo eno obdobje, jaz sem se umiril, pač točno to, kar so hotel, sem jaz direkt predal, ne, in in te grem nazaj v šolo in bom pridan in bom na polje vse nazaj delal. Se pravi, norca so spustili nazaj v sistem. Ja, ja. Potem se ti to ni več dogajalo v tem smislu. Ja, mislim, tle bo največja zanka to, ker jaz sem sam sebe začel dojemati kot norca. Glede na družbo sem sam sebe označil tako, da sem jaz čuden, da jaz nisem normalen. Pa druga stvar je bila ta, da v bistvu, ko se nisem več stikal, jaz mogel samo spostaviti z drugimi, sem se počutil izoliranega in to mene bolelo. Zdaj ta človeška plat. In to je mene tudi v bistvu me zavrl in me potlačal dol, da sem v bistvu vse skupaj zaprl in se udalil tega. Prav namenoma sem to tako dal nekam, zato da bom normalen. Pa sem pa postal tak normalen, da je tako zatrt, no, tako bom rekel. In to se je videlo v meni noter. Ampak danes, ko pogledaš ljudi, vidiš, da je masa ljudi večini itak zatrta, ali se ti zdi, da se prebuja ljudje? Mi se zdi, da imajo ljudje, vsako, kar opazim, kar govorijo, določene koščke enih videnj, enih izkušenj, nimajo pa tako ful večjih tega, celega spektra tega, da bi lahko... Celoten, ja. Ja, ja, ja. In potem je pač zraven ustvarjal še pač marskiral zgodbo, no, okrog tega, kaj to je, pa kdo je bil, pa s kom je bil v kontaktu, pa tako. Ti danes nisi prvič v daji Klepet ob kavi. Ja. Enkrat sva se že pogovarjala o poliamoriji oziroma o tem, da ni glih človek monogamno bitje, da lahko ima več partnerk, živel si življenje, kjer si imel več partnerjev in podobno. Kako danes gledaš dejansko na to? Čist preprost bom rekel, da sem poslušal svojo vest in moja vest, čut, instinkt mi je govoril, s kjer okoli sem bil, da si v resnici želela svojega moškega. Da, in po drug stran, da jaz v bistvu ne morem dati tega celega sebe njej pa še njej. To zdaj jaz nam rekel, to je resnica, ne? Ampak moja vest mi je tako govorila, moj instinkt je meni tako govoril in jaz, če to nisem upošteval, mene to z mano hodili na to navesti. Se pravi, zdaj ti si želiš samo eno punco, ne več dveh? Ja, ne vidim potrebe po temu sploh. Mislim, ne potrebe. Kakor sem rekel, vest mi ne dopusti. Dejansko ne moram pustiti ene ženske, da ne bom jaz zanjo ta njen.
Okay. Tako, ne morem. Moja kaj pa se ti zdi, kjer mu filmu si bil takrat, kad dejansko nekako si zagovarjal to, kar tudi, ne vem, imamo ful nekih tudi bioloških primerov tega, da to je. Vse še zmeram, jaz sem odprt, da je možnost je, da za nekoga, da je dejansko čut, da je ok, da ima dejansko, ne vem, da sta dve ženske in da sta ok, da en moški obema posvečen. Ne vem. Uh-huh. Dejansko ne moram tega trditi, ker ne morem... Lahko sam za sebe govoriš. Ja, sam za sebe, ja. In v bistvu zdaj vsak naj sam pa pri sebi pogleda njegova vest, ker to ima vsak pri sebi noter to vest, koliko se vstikal z njo. Jaz sem se takrat pač mrske zatiskal, no, tako... jaz sem z ene plati sem svoji ženi v bistvu hotel ugoditi in vsedati, kar je tudi v bistvu naravno, da je vse, da bo srečna, no, da bo zadovoljna. In eno izmed teh stvari je bilo tudi to, da dam to svobodo. Ker ko me enkrat govorila, da je koliko je bila srečna, ko je bila samska, je kar zažarela takrat. Jaz ko gledam, wow, ne? to je tisto, kar sem se jaz zaljubil, ne? Ta žar. In pa sem rekel, kaj pa če jaz dam tebi svobodo? Ne? In pol sem pač nje dal in pa sem rekel, kaj pa če jo, da jo imam pol, pa če po tem pogoju še jaz, ne? In so šla v to noter oba dva, ampak tako, no. Nikoli nisem res prstal na temu, da bi bil zadovoljen s tem čist. Nekaj časa mi je bilo fajn, no, lahko rečem, občutek fajn, z dvema puncama vsako ene v roki držati. Drugače bo dober občutek ta, no. Še danes bi verjetno bil na en čin fajn to, ker mi je fajn taka energija. Sam predati se nekomu v partnerski zvezi svoje življenje, to je pa čez druga stvar za mene. Zdaj, no. Tako da ja, to lahko rečem. Krasno. Hvala ti za tale pogovor. Evo, pa še ena novica zdram. Samski je trenutno. Ja. Še kakšna zanimiva tematika in zanimivi gosti na klepetobkavi.si lahko pogledate. Zelo smo aktivni zdaj ponovim tudi na Instagramu in povsod drugoč. Drugod pokrovitelj tega pogovora pa so rjave morske alge, ki jih je zagotovo v enem obdobju svojega življenja užival tudi Gregor, glede na to, da so res super zdrave in super fajne za detoks. A si ali nisi? Sam. Takrat, ko sem v bistvu prestopil iz mesne diete na vegetarijansko, sem veliko tega jedel, da sem noter prinesel, kar mi manjkalo. Evo, krasno. Poglejte si tudi njegov star pogovor in pa sledite mu na družabnih omrežjih, ker je ful aktiven in ima zanimive vsebine. To pa je.